predstava O čem razmišljaš Antigona je nastala tako, da je v bistvu Jožef Muhovič pa Jože Bartol sta poslala okoli pismo umetnikom, katerih so v bistvu pozvali umetnike, da bi se mičkeno odprla ta težka rana slovenskega naroda, se pravi medvojni, povojni, poboji. In tudi v bistvu ne samo iz ene strani, ampak tudi tako v celoti. No in potem smo se zbrali tako en tak ožji odbor, kjer je bil še zraven tudi Metliković, Matej, in smo pač zastavili razstavo z okoli 25 umetniki. In ker smo jih spraševali, te umetnike, so vsi pravzaprav se že srečali za temi travmami ali pa za temi zadevami, ki so pač povezane s tem, s to snovjo ali temo, tematiko. No in potem smo v mestnem času dobili tudi to možnost, da bi se v teh prostorih zgodil en del razstave. No, tu se je pa odzvalo pol nas 9 umetnikov, ki smo pač rekli, da bi tudi v teh prostorih razstavljali. In pa smo se malo mogli podpraviti te prostore, pa narediti nek tak koncept približno, tak, da smo rekli, da bo eden ali pa dva umetnika v posamezni celici. No in zdaj smo pa tudi umetnikom pol prepustili izbor slik v celico, tako da so prišli umetniki z eni z zelo starimi slikami, recimo. Ne vem, da smo v celici, kjer je slika iz 80-ih, recimo, za mano. Tako da so iz različnih obdobij, so pa vse na nek način že povezane s to tematiko, ne, zaradi tega, ker so vsi preko, že v tem smo se tudi pogovarjali, da tudi profesori, recimo na akademiji, pa to so imeli neko to temačnost, temni modernizem ves čas, ne. In recimo za mojo generacijo je bilo že to nekaj takega, ki nisi čisto razumel, zakaj se to dogaja, ne. In pol, ker so se začele, pravzaprav jaz zdaj iz svoje pozicije govorim, zaradi tega, ker jaz veliko teh stvari nisem vedel, ne. Ker so se začele te zadeve pač odkrivati, razkrivati, grobišča, uno, tretje, se mi je pol začelo svitati, a ja, seveda, mislim, vse te ljudje so imeli to izkušnjo, ne. In mi pravzaprav, ker smo mlajši, če si to ponavljal v sliki, si govoril nekaj, kar ni bil del tvoje izkušnje, ne. Se pravi, tisti, ki so recimo to težo pa to temačnost na nek način nadaljevali, ne. Je pa več zadev, ki so pol še dodatno mi, vsaj meni, no, recimo se mi je zdelo, da je vedno težje in vedno manj možnosti, da bi recimo Slovenija lahko pač sploh se izkopala iz tega začaranega kroga, če se te stvari ne bojo nekako razrešile, ne. Tudi zaradi naših otrok se mi je zdelo to izjemno pomembno, ne, da se pač te zadeve razrešijo. Prav, v bistvu gre za celice, ki so jih uporabljali do leta 1966 strani Udbe. Se prav, cela ta stavba je bila njihov nekak eden od teh, bi rekel, centrov, recimo, ne, ker bilo je več takih centrov po Ljubljani. Recimo jaz na pamet zdaj le vem, na Povšetovi, na Rimski, tlele, celo na Metelkovi, recimo tam, kjer sem že 10 let prej delal v bistvu ene zadeve, tudi v celicah zaporskih. Se pravi, več teh takih
centru je bilo, kjer so, tudi zapornike so velikrat prevažali iz enega v drugega, kar skoraj brez razloga, predvsem pa zato, da prvi zaporniki niso vedeli, kje so, drugič pa njihovi sorodniki niso vedeli. Ne. In te zaporske celice so zelo podobne, bojda, to je pa Manca Zver govorila, ne, se pravi ta, ki vodi inštitut za narodno spravo, in sicer zelo podobne so zaporskim celicam v Latviji, se mi zdi, da je rekla, kjer je tudi zelo podobna struktura, stavba od zgore je bila namenjena pač KGB, te formacije od spode pa pač celice, pa neka umivalnica, tudi tu je ena umivalnica, tam na konc, kjer so tudi pač eksekucije izvajali, to govorim za Latvijo, ne. Zato se pa zelo malo ve, zato je večina dokumentacije bila uničena, in je tudi pozvala ljudi, ki karkoli vejo, da bi pač podali neko svoje pričevanje v zvezi s tem. Ne. Razstava ima, mislim, več namenov je. No. Nam se je zdelo zelo pomembno, da, ali pa zelo primerno, da umetnost seže v te prostore, ki so nekako, da bi bile rane enega telesa narodovega, recimo, no. Če se malo tako arhaično izrazim. In v bistvu, če greš z umetnostjo v tak prostor, na nek način po eni strani lahko poglobiš, a ne, se pravi, kot da bi zarezal še bolj v to rano, a ne, v bistvu poglobiš v tem smislu, da se še bolj natančno pa še bolj grozljivo vidi, kaj se je dogajalo, po drugi strani pa je umetnost ima vedno nek, ali pa skoraj vedno nek dodaten moment, ki pa je tako kot en kalček, a ne, ki ga globoko sadiš, ampak v bistvu vedno znova bo nekak zrastel proti svetlobi pa se razvil v nekaj novega, a ne. In v tem smislu se nam je zdela umetnost pravi jezik, s katerim je treba začeti odpirati te stvari. Druga zadeva pa se mi zdi, da je umetnost tudi taka reč, ki odpre prostor, ga naredi bolj humaniziranega v smislu, da pač ljudje se ga manj bojijo, bolj ga na nek način začnejo jemati kot, kot del neke svoje zgodbe, svoje zgodovine. In v tem smislu je tudi to treba narediti. Mislim, recimo zadnje čase biologi ugotavljajo, da se travme človekove poznajo v vsaki celici kot nek, skoraj kot genski zapis. Ni genski zapis, ampak je v bistvu epigenetika, se temu reče. In oni lahko v bistvu materialno vidijo, da se travme pač poznajo skozi več generacij, čeprav niso genetsko zapisane, kar je zelo zanimivo. No, to je, recimo, zadnje raziskave so prav delali Američani v zvezi z tem 9. septembrom, pa tisti ljudje, ki so bili takrat prisotni. Ne. In če vidimo, da lahko travme v bistvu puščajo materialne posledice znotraj celice, ne, je tudi na nek način nujno poiskati nek odgovor na to in poiskati tudi neko možno zdravilo pod narekovaji za te zadeve. In meni se je zdela umetnost res neka taka reč, kjer pač je to možno. Ne. Tudi na zelo podobne, moje izkušnje, ne, iz Metelkove pravi, da je v bistvu umetnost ena taka reč, ki zmore odpreti in zmore tudi potem transformirati ta prostor v nekaj novega pa v nekaj bolj smiselnega. Ne.
Thank you.